Ramazan ali Ramadan je deveti mesec muslimanskega koledarja. Ta je lunaren, kar pomeni, da se ravna po luninih menah. Za muslimane je to tudi čas, ko se od sončnega vzhoda do zahoda odrekajo hrani in pijači. Postimo se predvsem, da pokažemo neko spoštovanje do naše vere, očistimo našo dušo in srce ter tudi telo. Post pa ne pomeni samo odrekanje hrani in pijači, temveč tudi odrekanje vsem grdim stvarem. Ti si ljudje, ki se postijo, da občutijo, kako je tistim ljudem, ki nimajo hrane. Tako kot v drugih religijah pa se ni treba postiti bolnim, nosečim in doječim materam, starejšim in otrokom. A številni mladi se že zelo zgodaj odločijo za post. Jaz se še navajam, pa vikendom ob nedeljah tako postim. Meni je tako najtežje ne pit vode, tako je še ni tako težko, vendar pit. Post je bil predpisan v naši sveti knjigi Kur'anu, je bil post predpisan nam kot tudi tistim, ki so bili pred nami. Torej, človeštvo od samega svojega začetka pozna post. Zdaj bo malo iftar, bomo zamolili. Lahko. Jo, lahko. Z iftarjem prekinemo post in takrat ponavadi povabimo prijatelje in z njimi skupaj dožijemo hrano. Iftar je ramazanska večerja, ki jo lahko muslimani zaužijajo šele po sončnem zahodu in biti mora hranljiva. Takrat se tudi družine srečajo in jedo skupaj. Meni največ pomeni to, da se lahko družim z sorodniki in prijatelji, se vsak dan slišim z njimi. Ramazan se bo končal 4. junija, sledilo pa bo tridnevno praznovanje ramazanskega bajrama. To je čas veselja, ko muslimani praznujejo zmago nad seboj, saj so se uspeli postiti v času Ramazana.